Hola, Priava, Hotel Prunk. Kaj si dobil, batko? Si je številko, uno za timbrete, pokaži izkaznico za timbrote, ki bomo zbirali. In ta prvi timbro je že, in še dva moramo dobiti. Ja, upajmo, da bojo vsi ve, ne? Na pišti. Hola, kje smo, kje smo? Hola, Sežana, Hotel Prunk. O, to zmagovalci Balkan Rejsa, kaj boste kaj povedali, neč? Ja, leč, upamo, da bo mrzlo pier dol na polje. Op, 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 dajmo gravel, dajmo gravel. Hai perso un bounty. Ma ne jest. Op, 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 dajmo, dajmo. Dajmo. Cazzo duro! Dajmo, avanti! Dajmo! Kaj moraš gledati? O, to smo na vrhi klanca, zdaj spust v Hrvaško. Račja vas. Zadnja voda. O, la, le to. Pitna. O, la. Še ne 3 km do hriba, do prve kontrolne točke. Zdaj vidimo že Kvarnerska otoka, dole smo videli, so še ne ta krajučka. Smo že na vrhu prelaza. In zdaj je pavza, pašta, pavza. Kogakolca, pašta, ali to, pašta. Tu je ruba, ne samo tiste reči. O, zdaj smo prišli dol z Učke. Kakšen spust je? Ne, da je gravel, grave prav. Grave. Zdaj smo tole ti pijani železenci, ki prav je. Kar proti Labinu. O, la, smo že v dolini Raše. 120 km plus. Batko, situacija. O, la, tu koliko 55 km. Picerija Žanet Kornici. Polej to. Fuži z zholežen domačim, o, ene hlež črniha, mamma mia. Tu je Istralend, evaj. Smo že blizu Medulina, poglej to. Puhna luna. Ne bo kapela, ne? Je že 195 km, poglej to, zdaj štok kola po 195 km. Evo, safari bar. 30 godina samo za vas. Kamenjak, 210 km, polnoči, smo naredili ju. Dum. Dum. Je že noter. Rešeno. O, to smo spali na čudoviti plaži, luna. Rivček smo se kupali zvečer. Zdaj smo se že ogreli, ne, batko? O, smo prišli to do kafiča od Mate Parlova, da spimo na kafema v preko med deseti. Ej, to spomenik. Vse, zdaj smo to pri rimskim slavoloki. In Pula, ne, Pula, koliko ura približno? O, po moje na osma mora biti. Osma, ne? Hola, smo v Barbarihi, to je bil Hulin pri vojakah, le to še zdaj jugoslovanska zastava na kapi, to smo stražili. Smo dobili še sterleta, to sem prišel spodbujati. Barbariha, zdaj moramo naprej, ne, Balen, če naprej. O, zdaj smo na 310 km, še 90 do cilja, smo na Antenali. Batko, kako je? Bomba, ne? Zdaj smo Old River pred vzponom v Slovenijo, 500 metrov višinskih. Jemo boškarina, holec boškarina z timeš raviole. Jaz imam fuži. Boškarina so ubojili, samo za nas. Ujevim.
Malvazija, da padeš dol. In tu je Istraland. Kaj zdaj? Zdaj še na 2 km smo v Sloveniji, ne? O, smo v Sloveniji, meni prehod Rakitovec. Batko, kaj ramo spat zdaj, ramo spat? Ja, bašta. 6:30, Crnotiče. Sončni vzhod zadaj, čudovito. Na koncu še enih 25 km. Sončni vzhod, Kozina, mali v cilju. O, zdaj smo v Dragi, so stavili. Kafe in smetana ali prav? Nije, kar čisto. Kratko. Draga, zdaj še je malo hriba in potem smo se žalni v cilji. Osmo v cilji, 8:45, cilj, hotel Prunk Sežana, Istraland, Jenerije, ne Fata.